Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tudi tokrat sem prejela zelo prijazno sporočilo Zaline mamice željo, da preberem eno izmed najljubših Zalinih pravljic. In katera pravljica bi to bila? Zala si je izbrala odlično afriško obarvano pravljico o rimah, ki jo poznajo širom po svetu. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Žirafe ne znajo plesati. Živa, lepa je žirafa. Vrat močan je ravno prav. Noge pa ima predolge in korak precej majav. Spretna je, če smuka listje z vej in bližnjega drevesa. Če pa vdir se zapodi, le nerodno z repom stresa. V Afriki pripravijo sredi džungle ples zabavo, ker živali rajajo in vrtijo se brezglavo. Bližal se je plesni dan in živo je skrbelo. Ritem le težko lovi, nerodna kot krepelo. Divje svinje svingajo, tvist je ples za nosoroge. Levi mojstri tanga so, poglejte strastne kroge. Ča, šimpanzom je norčija in zabava. Pavijani skačejo, da polka res bo prava. Živa je prestrašena, ko stopi na plesišče in levi se zaderejo. Kaj ta neroda išče? Vsi se jim pridružijo, se zlobno krohotajo. Ha, žirafe so nerodnice in plesati ne znajo. Živa je okamenela. Res je pomislila. Trapa sem in ne plesalka. Le zakaj sem sploh prišla? Splazila se je z plesišča, proti domu je odšla. Še nikoli tako sama in otožna ni bila. Stopala je mimo jase in ozrla se v nebo. Joj, kako je luna lepa, le zakaj mi je hudo. Čri, motim? Jo je vprašal čriček. Nekaj ti bom svetoval. Kdor osamljen je, drugačen, drugo glasbo bo izbral. Slišiš veter sredi trav in šepet dreves? To je zame pravi spev in najlepši ples. Vse, kar slišiš, zate je. Tebi luna govori. Zate listje trepeta, potok nežno žubori. Čriček vzel je violino in zagodel lep napev. Z njim očaral je žirafo in srce je ogrel. Živa je ujela ritem, noge oživele so. Stresa z glavo, vratom boki, pleše kot le malo kdo. Spne se v zrak in dela most. Naredi premet nazaj, rita, brca se prevrača. Prosim, čriček, še igraj. Živa srečna je, vesela, na ves glas se zasmeji. Haha, glejte, plešem, glejte, plešem. Zadovoljno zakriči. Vse živali so obstale, gledale so živim ples. Neverjetno, so dejale, to ne more biti res. Potlej pa so zakričale, živa,
Kaj se tu godi? Takšne mojstrske plesalke prav nikjer na svetu ni. Kaj se s tabo je zgodilo? To ni ples, to je balet. Živa pa jim nič ne reče in se klanja spet in spet. Potlej k luni dvigne glavo, gleda v zvezdnato nebo. Vsi izvrstni smo plesalci, z glasbo, ki jo ljubimo. Ja. Čudovita pravljica. Uboga žirafa. Si predstavljate, kako se je počutila, ko je le zbrala pogum, stopila na plesišče in še preden je začela plesati, so ostale živali zelo grdo napadle. Lahko bi rekli, da so bile nestrpne. A k sreči žirafa ni izgubila upanja in z vztrajnostjo ter vajo je uspelo očarati prav vse živali, ki so njen trud opazile ter ga pohvalile. Bravo, Živa. Zelo poučna pravljica. Zala, najlepša hvala za idejo o odlični pravljici. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še domišljijski pravljici z naslovom o žirafah, ki sta hoteli videti sneg, v kateri boste spoznali 2 žirafi, ki sta želeli doživeti zimski utrip. Mislite, da jima je bilo všeč? Vabljeni k poslušanju. Prijeten pozdrav Zali, ter pa seveda prav vsem, ki radi prisluhnete pravljicam. Uživajte, bodite prijazni in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau. Bravo, Živa. Super si bila. Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Na elektronski naslov sem ponovno prejela zelo prijazno sporočilo Veronikine mamice. Namreč Veronika že zelo dolgo časa rada prisluhne pravljicam v mojem knjižnem kotičku. Najlepša hvala, Veronika. In tokrat bomo prisluhnili slovenski pravljici, ki je Veroniki zelo všeč. Le katera pravljica bi to bila? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici, nastali izpod peresa čudovite pisateljice Anje Štefan z naslovom Medved in klobuk. Medved si je kupil nov klobuk. Klobuk je bil rdeč in vesel, in ko ga je nosil, je bil vesel tudi medved. Končno jaz, si je govoril, ko je stopal skozi gozd. Vsakogar je pozdravil. Privzdignil je klobuk in rekel: Dober dan, volk. Dober dan, lisica. Dober dan, zajec. Dober dan, mala miš. Kako lepo se je srečevati, če imaš na glavi tako vesel klobuk. In ne le srečevati. Čim je posijalo zlato sonce, je vzdignil klobuk in se rahlo priklonil. Sončece naše, lep dober dan. Ko je v poti zagledal kakšno res debelo jagodo, je pohitel. Dober dan, jagoda. Njam, njam, njam. In ko je v jezeru
mlaki ali luži zagledal svoj lastni odsev, je dvignil klobuk in se pozdravil tudi po večkrat. Dober dan, medved. Dober dan. Dober dan. Skratka, odkar je imel klobuk, ga je bilo eno samo veselje. A potem je na vsem lepem pihnil veter. Vzel mu je klobuk in ga meni nič, tebi nič odnesel s sabo. Hej, hej, veter, vrni mi klobuk, je klical medved, a veter se je le hahljal in se s klobukom gnal naprej. Medved je stekel. Kaj se to pravi? Da te nekdo kar tako ukrade? In to za tisto, kar imaš najraje? Ne, to pa ne. Ga bo že ujel, saj je medved velik in močan. Stekel je čez ravan, hitro, hitro, kolikor je mogel. A zaman, veter je bil hitrejši. Izmikal se je in se unorčeval, kot bi ga popadlo kakšno zlobno veselje. Ustavi se, veter, je klical medved. Vrni mi klobuk, če ne... Kaj, če ne? Je pihnil veter. Res, kaj, če ne? Vetru težko rečeš, če ne, te zdrobim. Če ne, te bom. Če ne, se me pazi. Saj sploh ne veš, kako bi ga zgrabil. Veter je spreten zmikavt. In medved, še tako močan, je bil čisto nemočen. Tekel je in klical le še: Stoj, stoj, stoj! Tako na glas, da ga je zaslišal volk. Kaj vidim? Klobuk, medvedov klobuk, je rekel in stekel. Tako sta tekla oba. Dajva, še malo, sta se spodbujala in hitela, a klobuka nista ujela. Veter ga je nosil, gluh za vsako prošnjo in za vsak dovolj. Ustavi se, slišiš, takoj, je tulil volk. Klobuk je moj, je vztrajal medved in tako jo je zaslišala lisica. Kaj vidim? Klobuk, medvedov klobuk, je rekla in stekla in tako so tekli že trije. Daj ga nazaj, pusti klobuk, kaj se pa greš? To ni pošteno, so klicali. A veter se ni zmenil zanje. Ne za prošnje, ne za jezo, ne za trkanje na vest. Čez star, podrt brest je pokukal zajček. Kaj vidim? Klobuk, medvedov klobuk, je rekel in stekel. In tako so stekli že štirje. Tekli so, prosili, bentili. Pa mislite, da je kaj pomagalo? Ne, niti malo. Vse to je zagledala miška. Kaj vidim? Klobuk, medvedov klobuk, je rekla in stekla. In tako jih je teklo že 5. Tace so jih pekle od napora, sopli so in se potili še in še. Presneti veter. Kako se je izmikal, kako predrzan je postajal. Smukal se je med drevesi in vse manj gledal, kam sploh gre. Tako ga je zaneslo, da je buhnil naravnost mogočen hrast. Veje so se razmaknile in klobuk se je zagozdil mednje. Je pihnil veter, pa ga ni premaknil.
Je pihnil še enkrat, a zaman. Je pihnil tretjič. Ne, klobuka ni mogel rešiti iz krošnje. V tem pa so do hrasta že pritekli medved, volk, lisica, zajček in miška. Tu je klicala miška in kazala na klobuk v vejah. Tu, samo visoko, je zastokal medved. Nič hudega, je rekla lisica. Eden na drugega zlezemo, pa ga dobimo. In res. Medved se je vzravnal in vzel volka na rame, nanj je zlezla lisica, na lisico zajček, na zajčka miška. O, malo, še malo, bo šlo? Bo. Zgrabila je klobuk in ga rešila izmed vej. Močno ga je držala in miško je držal zajček, zajčka je držala lisica, lisico je držal volk in volka je držal medved. Kaj bi torej lahko storil veter? Čisto nič. Le jezno je zažvižgal in se pobral drugam. Miška pa je s klobukom zlizla na tla in ga dala medvedu. O, klobuk, veselje moje, si je oddahnil medved, ga pogladil in si ga pritisnil na glavo. Tokrat še malo bolj, saj veste, za vsak slučaj. Hvala, prijatelji, hvala, je vzdihoval in se zahvaljeval na vse strani. Brez vas mi ne bi uspelo. In vsem se je dobro zdelo. Potem pa je miška pripomnila. Ampak medved, saj klobuka sploh nismo ujeli mi, hrast ga je. Medved je obstal. Pa res? Če hrast ne bi stal, kjer je stal, se klobuk ne bi zataknil in ustavil. Ja, je prikimal. Prav imaš, miška, hrast ga je. Vsi so obmolknili. Smešno, je rekel volk. Tako smo tekli, tako smo se trudili, potem pa ti klobuk ujame nekdo, ki samo stoji. Ampak na pravem mestu, je dodala lisica in imela je presneto prav. Zajček se ni dal. Jaz pa mislim, je primaknil, da so hitre tačke vseeno nekaj vredne. Če ne bi tekli, sploh ne bi videli, kam klobuk gre. Kdo bi ga potem našel? Medved že ne? Prav imaš, zajček, je prikimal medved. Kako različno se lahko pogleda na stvari. Takole bomo rekli. Ujeli smo ga vsi. Hrast, ki je stal, in mi, ki smo tekli. Drži? Drži, ja, drži. So prikimali miška, zajec, lisica in volk. Hrast nad njimi pa je zadovoljno zašumel. Ja, res izjemna pravljica. Kaj ne? Poglejte, kako so veseli. Polni prijetnih občutkov, sreče in zadovoljstva. Bravo živali, da ste brez pomisleka stopile skupaj in pomagale medvedu, da je ponovno našel svoj klobuk sreče. In tudi v tej pravljici smo spoznali, da še kako držijo besede, v slogi je moč. In verjamem, da živali še danes srečno živijo v gozdu. Veronika, iskrena hvala za idejo o čudoviti ter poučni pravljici. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni pravljici naše pravljičarke Anje Štefan z naslovom Zajčkova hišica, v kateri so živali prav tako pomagale ubogemu zajčku, ki mu je obilno deževje uničilo dom. Prijeten pozdravček Veroniki
ter seveda vsem tistim, ki radi prisluhnete pravljicam v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte, uživajte in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau! Bravo! Zelo lepo od vas, da ste stopili skupaj, ne? In pomagali medvedu. Evo, medved. Takole. Pa je klobuk spet pri tebi. Le uživaj, ker si tako srečen z njim. Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Na elektronski naslov moj knjižni kotiček afna@gmail.com sem prejela prijazno sporočilo mamice z željo, da preberem najljubšo pravljico 4-letne deklice Elin, ki ob večerih zelo rada prisluhne pravljicam. In katero pravljico bi Elin želela slišati? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo zanimivi pravljici z naslovom Babi Zavrica. Greste radi pozno spat? To je zgodba o dečku, ki nikoli ni hotel v posteljo. Še posebej, kadar je prispal pri babici. Čas je za spanje, je oznanila babi, ko sta z vnučkom sestavljala sestavljenko z motivom dinozavra. Ampak mami in oči mi pustita, da bedim še po polnoči, je vzkliknil deček. Temu že ne bom nasedla, Svit. Čas je za spanje. To ni pravično, je ugovarjal Svit. Zakaj pa ti lahko tako dolgo bediš? Zato, ker sem precej starejša od tebe. Stavim, da si tako stara kot ta dinozaver, babi, se je pošalil Svit in pokazal na sestavljanko. Ja, jaz sem babi Zavrica. Zato je najbolje, da greš naravnost v posteljo. Grrr, je zarjovela kot dinozaver. Svit je odirjal po stopnicah, skočil v pižamo in planil v posteljo. Babi Zavrica je sestradana. So kakšni sočni malčki še po konci? Se je zaslišal glas v temi. Deček je zaprl oči in se pretvarjal, da smrči. Potem je Svit odprl oko in zagledal senco dinozavra. Povlekel si je odejo čez glavo in poskušal spati, vendar prebudilo ga je močno donenje. Vsa hiša se je stresla v ritmu glasbe in utripajočih luči. Odtihotapil se je po stopnicah navzdol in odprl vrata dnevne sobe. Babi je imela zabavo in Svit ni bil povabljen. Zabavali so se v dinozavrskem disku. Babi Zavrica je stala za mešalno mizo in navijala glasno glasbo. No, postala je glasbo Zavrica. Dinozavri so plesali. Dinozavri so migljali. Svit, ki je bil še vedno v pižami, se je pridružil zabavi. Pozibaval se je z brontozavrom. Sukal je pete s stegozavrom in se gugal z gigantozavrom. Ko je babi Zavrica opazila, da njen vnuček ni v posteli, je ugasnila glasbo. O, so zatarnali razočarani dinozavri. Svit, takoj nazaj v posteljo, je ukazala babi Zavrica. Ne, se je uprl Svit in prekrižal roke.
Vso noč bom pokonci in plesal. Ta disko je samo za dinozavre, je odvrnila babi Zavrica. Čas je za spanje. Potem me boš morala najprej ujeti, je trmaril Svit. Oddrvel je z dnevne sobe, da bi poiskal skrivališče. Spodaj je na straniščni školjki sedel Triceratops in prebiral časopis. Bi se odstranil? Po babičini posteli sta poskakovala brahiozaura. Boink, boink. Spokaj se! V kadi pa je pljuskal pleziozaur. Kako si drzneš? Zato je Svit oddrvel nazaj v dnevno sobo. Čas je za spanje, so zavpili vsi dinozavri. Nikoli, je odvrnil Svit, čeprav je bil že kar precej utrujen. Le pazi se, ko bo prišel Rex, ga je posvarila babi Zavrica. Rex? Se ne misliš? Babi Zavrica je prikimala in se zarežala. Bom, bom, bom. Vsa hiša se je tresla. Šklepet. Svit je pogledal skozi okno in zagledal velikanskega tiranozaura, ki je copotal po cesti. Tiranozaur je bil prevelik, da bi lahko vstopil skozi vrata. Zato je vdrl skozi steno. Tresk! Zrušilo se je pol hiše in vse zavilo v oblak prahu. Kabum! Reksi, ga je poklicala babi Zavrica. Ja, draga, je odgovoril Rex. Moj nagajivi vnuček noče v posteljo. Ni pravično, je zazehal Svit. Vso noč hoče ostati pokonci in se zabavati. Slišal si, babi Zavrico? Čas je za spanje. Rex se je sklonil, da bi dvignil dečka, a Svit je bil prehiter. Pognal se je po stopnicah navzgor, potem pa skočil na Rexovo glavo. Zdaj me ne moreš ujeti, je vzkliknil. Ko je babi Zavrica odstopotala po stopnicah, da bi ga zgrabila, se je Svit oddričal po dinozavrovem hrbtu. Juhu! Pošli ga v posteljo, Rex, je zaklicala babi Zavrica. Prav imaš. Ko se je Svit pridrsal do konca dinozavrovega repa, je Rex švrcnil z njim. Švrc! Dečka je odneslo v zrak. Svit je poletel visoko, visoko v nočno nebo. Ups, je zamrmral tiranozaur. Vsi so opazovali, kako Svit frči po zraku. Dinozaver je tako močno švrknil z repom, da je Svit odfrlel okrog lune. Potem pa zgrmel proti zemlji. Dečko se je nasmehnila neznanska sreča, saj je telebnil naravnost na svojo posteljo. Zdaj pa zaspi, je zavpil zborček dinozavrov. Svit si ni želel še enkrat poleteti okrog lune, zato si je povlekel odejo čez glavo in tesno zaprl oči. V hipu je trdno spal. Od tega dneva dalje je Svit neverjetno zgodaj hodil v posteljo. Odločil se je, da bo sladko zaspal, preden bodo dinozavri po noči prišli na zabavo. In tako bi moral narediti tudi ti. Dajmo, čas je za spanje. Jo, poglejte, tole našo babi Zavrico. Kako simpatična pravljica, kaj ne? In Svitova babica je res nekaj posebnega. In nič ni čudno, da Svit ni želel zvečer zaspati. Menim,
da bi se vsakdo izmed nas želel udeležiti takšne mega dino zabave. Elin, najlepša hvala za idejo v čudoviti domišljijski pravljici. Otroci, mojim knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še simpatični pravljici z naslovom Saj pošasti sploh ni, v kateri boste spoznali medvedka, ki je prvič prespal v svoji novi sobici, a kaj kmalu ga je postalo strah vseh čudnih zvokov in podob v temi. Bogi revež. A na koncu je bilo vse v najlepšem redu. Prijeten pozdravček Elin, ter seveda vsem ostalim, ki tako radi prisluhnete pravljicam. Lepo se imejte in en velik dinozavrski pozdrav. Čau, čau! Ja, kakšna zabava. Ti niste tako strašni, a ne? Kako žurate, bravo! Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno sem prejela prijazno sporočilo mamice z željo, da preberem eno izmed najljubših pravljic deklice Nere, ki zelo rada prisluhne pravljicam. Nera želi prisluhniti morsko obarvani pravljici, ki pa bo zagotovo všeč tudi ostalim poslušalcem pravljic. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Mavrična ribica. Nekoč je tam daleč v globokem morju živela ribica. Vendar to ni bila navadna ribica. Ne. Bila je najlepša ribica v vsem širnem morju. Njene luske so bile vseh barv. In tudi srebrne, ki so žarele kot mavrica, so bile vmes. Druge ribice so jo klicale Mavrična ribica. In dih jim je zastajal ob njeni lepoti. Pridi, Mavrična ribica, igraj se z nami, so jo vabile. Mavrična ribica pa je le zdrsnila mimo, ponosna in tiha v lesku svojih mavričnih barv. Niti ozrla se ni. Nekega dne pa je priplavala k Mavrični ribici mala modra ribica. Mavrična ribica, kako si lepa, jo je občudovala. Tvoje luske se tako lepo bleščijo in toliko jih imaš. Prosim, daj mi eno. Eno mojih bleščečih lusk bi rada. Kdo pa misliš, da si? Je Mavrična ribica ošabno vzkliknila. Poberi se. Malo modro ribico je ta odgovor zelo prizadel in je vsem, ki jih je srečala, povedala, kaj se je zgodilo. Od takrat so se vse ribe izogibale Mavrične ribice in se obrnile stran, kadar je priplavala mimo. Mavrična ribica je postajala najbolj osamljena riba v celem morju. Zdaj, ko jih ni nihče več občudoval, so vse te imenitne luske izgubile ves pomen. Žalostna je nekega dne potožila morski zvezdi. Tako lepa sem. Zakaj vendar me nihče ne mara? Ne znam ti odgovoriti, je rekla morska zvezda. Toda tam daleč, pod koralnim grebenom, živi v temni votlini hobotnica modrijanka. Morda ti bo ona lahko pomagala. Mavrična ribica se je odpravila na pot. Našla je votlino, toda kar tesno je bilo pri srcu, kako temna in skrivnostna je bila. Naenkrat je zagledala dvoje očes, ki sta strmeli vanjo,
in iz teme se je počasi izluščila hobotnica modrijanka. Čakala sem te, mavrična ribica, je z globokim glasom rekla hobotnica modrijanka. Valovi so mi povedali tvojo zgodbo. Poslušaj moj nasvet in našla boš svojo srečo. Vsaki ribi daj po eno svojih lesketajočih se lusk. Tako ne boš več najlepša ribica v morju, postala pa boš srečna. Mavrična ribica ni mogla verjeti svojim ušesom. Toda jaz? Jaz vendar ne morem, je zastokala. A hobotnica modrijanka je že izginila v temnem oblaku črnila. Svoje lepe luske naj dam? Nikoli. Kako ne bom vendar srečna brez njih? Je vsa obupana razmišljala. Tedaj pa je mavrična ribica začutila rahel dotik plavuti. Bila je mala modra ribica. Mavrična ribica, ne bodi huda name, jo je prosila. Vse, kar si želim, je le ena sama tvoja majhna, majcena, lesketajoča se luskinica. Mavrična ribica je oklevala. Le ena luskinica? No, eno samo bom pa morda le lahko pogrešala, si je mislila. Mavrična ribica si je na moč previdno izpulila najmanjšo od vseh lusk in jo dala mali modri ribici. Hvala ti, hvala ti, je presrečna zabrbotala mala modra ribica in si bleščečo luskinico vtaknila med svoje modre. Kako si dobra, mavrična ribica, je še dodala in radostno odplavala. Mavrično ribico je obšel nenavaden občutek. Še dolgo je gledala za malo modro ribico, ki je brzela sem in tja po morju svojo novo bleščečo luskinico. Mala modra ribica je kot puščica švignila po morju in kmalu je bila mavrična ribica obdana z množico rib. Vse so hotele vsaj eno njeno lesketajočo se lusko. Mavrična ribica jih je pričela deliti vse vprek. Več kot jih je dala, srečnejša je bila. In ko se je voda okrog nje že vsa lesketala od bleščečih se lusk, je končno začutila, da je tu, med vsemi temi ribami, doma. Mavrični ribici je ostala ena sama bleščeča luska. Vso svojo dragoceno lastnino je razdala in vendar je bila zdaj zelo srečna. Pridi, mavrična ribica, so ji klicale druge ribice. Pridi in igraj se z nami. Že grem, je vesela kot mehurček zaklicala mavrična ribica in se pridružila svojim prijateljicam. Ja. Poglejte jo, tole mavrično ribico. Zelo poučna pravljica, kaj ne? Bravo, mavrična ribica, vse pohvale za tako pogumno odločitev, ki pa je prinesla nove prijatelje ter posebno srečo. In to je tisto, kar je najpomembnejše. Nera, najlepša hvala za idejo v čudoviti domišljijski pravljici. Otroci, mojim knjižnim kotičkom pa lahko prisluhnete še prijetni pravljici nastali izpod peresa pisatelja Hansa Christiana Andersena z naslovom Mala morska deklica. Prijeten pozdravček Neri, ter pa seveda vsem tistim, ki tako radi prisluhnete pravljicam v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte, uživajte in se kmalu spet poslušamo. Bravo. Viš, kako malo je potrebno, da je človek srečen.
Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo pravljico poklanjam Krasu, zvestemu poslušalcu pravljic. Hvala, Kras. V današnji zgodbi bomo spoznali ljubečo ter skrbno mamo kokoš, ki na dvorišču odkrije čudno jajce. Kljub začudenju in vsem pripombam gospoda Petelina, jajce z ljubeznijo greje. In iz njega se izleže prav posebno pišče. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici za Krasa z naslovom Pišče, ki bruha ogenj. Vse se je začelo na dvorišču pod velikim kostanjem. Kokoš je našla jajce in začela valiti. To je bilo vijoličasto jajce. Njegova lupina je bila topla in v zraku je bil vonj po zažganem. Ena stvar pa je bila gotova. Pišče se bo kmalu izleglo. Minilo je nekaj tednov. Pišče je pokukalo ven iz jajčne lupine. Pridi k meni, pišče malo, kako si srčkano, in imeti bo kremplin. Gospod Petelin, vodja kokošnjaka, si je ogledoval novorojenčka. To ni piščanec, to je pišče. Mu je v besedo skočila kokoš in ga prekinila. Pridi, pišče moje, greva kljuvat zrna. Kremplin je poskušal kljuniti nekaj zrn žita, a brez kljuna in z velikim nosom je bilo to precej zapleteno. To ni piščanec, je ponavljal gospod Petelin vedno znova. Ne more kljuvati. Malce je še neroden, je odgovorila kokoš. Pridi, pišče moje, greva se umit. To ni piščanec, je vztrajal gospod Petelin. Debelejši je od pujsa, oditi mora. Je pač velik okoren piščanec, je vztrajala kokoš. Pridi, pišče moje, greva poiskat nekaj deževnikov. In tokrat? Je nestrpno vprašal gospod Petelin. Torej, je pač velik, okoren piščanec, ki bruha ogenj. Ampak obljubim, da tega ne bo več počel. To je bilo zabavno. Kaj, če bi ga preizkusil še na čem večjem? Gospod Petelin je začel vreščati. Če bo ta mladenič kokošnjaka ostal samo še en dan, bom jaz že pečen. Kremplin se je takoj umaknil stran od kokoši. Nekaj časa je hodil in še naprej hodil. Nato je nekega dne iz zagoščave zaslišal glas. Pozdravljena, čudna žival, jaz sem lisjak. Kaj pa ti? Kaj si pa ti? Jaz sem piščanec, je odgovoril Kremplin. Velik, okoren piščanec, ki bruha ogenj. Čuden piščanec. Povej, ali si zvit? Dovolj sem zvit, ja. Ali lahko letiš? Kremplin je razprl svoja krila. Ja, lahko. Torej si lisjak? Kaj res? Seveda, prepričan sem glede tega. Pojdi z mano, pokazal ti bom. Lisjak je Kremplina vodil do kokošnjaka in mu ukazal. Ti zdaj bruhaj ogenj, jaz pa bom poskrbel za kosilo. Toda tega ne morem narediti.
Kaj misliš s tem? Saj si lisjak, mar ne? Torej je urejeno. Kdo bo prvi tam? Kremplin in lisjak sta napadla kokošnjak. Teci za svoje življenje, so kričale kokoši in poskušale pobegniti. Dovolj, je nenadoma ukazala mama kokoš. Kremplin, pišče moje, jaz sem, tvoja mama, ubogaj. Lisjak se je vmešal. Sej ni piščanec, on je lisjak in prišel je z menoj. On je piščanec, je vztrajala mama kokoš. On je moje malo pišče. Lisjak. Piščanec. Dovolj, je zavpil gospod Petelin in posegel v prepir. To je trajalo dovolj dolgo. Poglej se in videl boš, kaj si. Kremplin je poskočil od presenečenja, ko je zagledal svoj odsev. Ni bil namreč ne piščanec in ne lisjak. Obrnil se je okrog in obtožujoče rekel: Lagal si mi. Nato je dahnil lisjaka. Ti raje pojdi domov. Potem se je obrnil k kokoši. Kar pa se tebe tiče, te nočem več videti. Kremplin se je obrnil in odkorakal stran. Pišče moje, je rekla kokoš in ga poskušala zadržati. Toda Kremplin se ni dal omehčati. Potem je poskusila še enkrat. Moj zmaj. Ob teh besedah se je zmaj za hip ustavil. Kokoš se mu je približala. Saj se boš vrnil, kaj ne? Mogoče. In čez nekaj mesecev čudovita zgodba, kaj ne? Mama kokoš je pokazala, kaj pomeni prava ljubezen. Ljubezen, ki ne obsoja videza, sposobnosti ali pričakovanj. Prava materinska ljubezen, ki neizmerno širi ljubezen do svojih najdražjih. Dragi otroci, vsak izmed nas ima v sebi nekaj posebnega. Sprejemanje in razumevanje sta tisti čarovniji, ki ustvarjata lepši svet. Kras, naj bo tudi tvoj svet poln ljubezni, pravljične domišljije ter igrivih otroških dni. Otroci, v mojem knjižnem kotičku vas čaka še veliko čarobnih zgodb, polnih srca, poguma in topline. Vabljeni k poslušanju in ne pozabite se naročiti tudi na kanal. Ostanite to, kar ste, in bodite ponosni na to. Prijazen pozdravček Krasu, ter pa seveda vsem ostalim poslušalcem pravljic v mojem knjižnem kotičku. Pošiljam vam piščev pozdravček. Čau, čau. Kako prikupna pravljica. Bravo, mama kokoš.